Mark Zebra še ravno kar v videospotu na naši televiziji, zdaj pa mislim, da ga bomo pozdravili v živo v našem studiu. Marka, si tukaj? Evo ga, fanta. Pa kje si, Peču? Škaj, 15 minut že trkam, pa nič. Evo, pravijo, da brez prazni krok, mislim, ne smeš nikamor prit, tak da dobrodošlica. Za no studijo pa vse to, se veš. Ja, hvala lepa, tak mislim. Tako so me naučili, ne, se veš. Da. Fant je lepo vzgojen, zna priti v studijo, no, mu to moram reči. Mark, živa. Zdravo. Zdaj, seveda, to smo danes že najavljali, ti si tukaj zato, ker je prišla na svet spet nova skladba. Res je, ne spimo, delamo skozi, tako da ni mi dolg čas. Bom rekel, da kar nekaj časa smo ta projekt razvijali in pa tam nekje po 4 mesecih zdaj je končno ugledala nova pesem Bora Bora, luč sveta. A veš, kaj me zanima, ne? Zdaj glede na to, da skladbo sem seveda poslušal, pogledal video spot in je taka prava poletna uspešnica, ampak se pa vendarle zdi, da kot da bi malček zamudili letošnje poletje. Ne? Poletje gre počasi v koncu, ja, pa bolj bi bilo logično, če bi skladba išla. Ne? Bom rekel, da dobro razmišljaš, ne? Res se nam je v bistvu projekt malo zavlekel. Čist tak, komad je bil že skoraj končan, kar nekaj mesecev nazaj, potem pa, ne vem, tak čist spontano, čist, ne vem, kot, kako bi rekel, po domače, kot strela iz jasnega, se po vezah nekako spoznal z Stefanijem in se ga čist iz forja tako vprašal, kaj pa če bi naredil tekst, imam en komad, besedilo je super, pa daj mi še nekaj tekst naredi, mogoče pa ujamemo nek drug ritem, drug vibe, druge stvari, pa da vidim, ne, da bom pač potem primerjal. Ne, in smo se dobili, smo se tako zaštekali, tako je neka energija zrasla in mislim, da je Bora Bora stresel v rokava nekje v manj kot enem dnevu. In takoj sem začutil ta tekst, takoj sem začutil potem na novo spet melodijo in v bistvu so morali skoraj potem, kako bi rekel, od začetka spet tem vse, kako bi rekel, delati. Tako da ja, res se je malo zavleklo zaradi tega, ampak le, če tako pogledaš, v bistvu se Bora Bora je vedno poletje, ne, tako da v bistvu se tam komaj začenja zdaj. In pa ne bi rekel, da sem zamudil, v bistvu je to komad, ki si ga boš lahko zavrtel bilo kdaj. Ali ko greš na dopustu po zimi, ali zdaj čez poletje, ali bilo kdaj. No, domnevam iz vsega povedanega, da si tudi ocenil, da se je splačal malo zamuditi, tako. Ravno zaradi tega sodelovanja. Prvič sem si bolj kot ne rekel, brez presinga, damo pač stvari, če že malo počakati, se nijamo v bistvu čist iskreno nič kaj zgubiti, ne? Bolj kot ne lahko samo pridobiš in bom rekel, da sem se oziroma smo se prav odločili, no, da smo potem in videospot malo predstavili in z potem mediji vse tako malo počakali in potem vse malo tako predstavljali do pred 2 dni nazaj, ko je potem ugledala luč sveta nov komad. Ne? Nekje sem prebral, da si rekel, da v bistvu si bil pa na nek način velik oboževalec Stefanije oziroma Game Over, ne, takrat zelo popularne skupine, da si v bistvu hodil na njihove nastope. Ne. V bistvu iz ene izmed pač skupin, ki so mi bile všeč, takrat so bili tudi Game Over, ja, logično. In mislim, da točno 20 let zdaj nazaj od njihove te prvotne Popstars turneje, ko je bila tukaj v Ljubljani, se mi zdi. In takrat smo za šolo, še spomnim, da smo šli točno na ta koncert. In točno takrat bom rekel, da sem jih prvič videl v živo in prvič začutil, kako bi rekel, ta vibe, to energijo nastopa, publike, kričanja, glasbe in pa celotne te energije živih nastopov. Ne. In mogoče tudi to bila je kakšna prelomica življenja, da sem danes potem tudi tukaj na tem stolu, ne vem, pač. Ja, ampak definitivno so pa tudi Game Over skupina moja mladost, ja, ki smo, pa še danes, se veš, njihovi komadi, se vidiš, še 20 let je minilo, pa še vedno jih vsi poznamo, še vedno
kako, so aktualni. Kako je pa pol sodelovati z nekom, ki ti je bil nekoč v narekovajih tudi nek wow. vzornik? Ja, ja, ne znam ti opisati. Ful je težko. Mislim, da sem ga tudi takrat, ko sem imel to priložnost ga spoznati, preko spoznanstev, sem ga prvič videl živo. Ne? Tako da že to mi je bilo tisto, wow, Stefanijo, jo, jo. malo treme, malo sem se nazaj držal, ne? Pač to je vseeno človek, ki je skupino Game Over 4 leta v Slovenijo držal vrhunec glasbene, pač bom rekel, scene pač v Sloveniji in vseeno imaš neko spoštovanje ne, do njega. No, ampak glede na to, da tudi sam Štefa poznam in vem, da je tak je pa dejansko skoliran ful, ful, ful skoliran tip in dejansko res se pravim, tako smo se zaštekali, tako smo neko skupno energijo najdli in zato tudi bom rekel, je komad takšen kot je, ne. Se pravi, se čuti dobra energija, se čuti dober tekst in nijem kaj, no. Samo top, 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 top. Ja, nač, jaz predlagam, da ga zdaj, seveda, če sva že toliko pohvalnih besed rekla. Najboljše, da ga pogledamo. Ja. Da ga premierno zdaj pogledamo tudi na Golica TV. Jaz predlagam, Mark, da ga kar ti v tole svojo kamero napoveš. Dragi gledalci in gledalki, jaz vam z veseljem predstavljam svoj nov spot, novo skladbo skupaj z Stefanijem z naslovom Bora Bora. Ja, mislim, še jaz, ki sem malo starejši občan, sem... Vidim, da si ostal brez besed. Ne, sem mogel kar malo zamigati, no. Ja, super. To je ravno namen tega, no, da imamo malo bolj živahen vibe, živahno energijo in je potem tudi, kak bi rekel, za uživo zelo uporabna pesem. Zdaj, domnevam, da niste snemali ravno na Bora Bori, kje je nastal video spot. Zdaj, če bo hit, se definitivno grem na Bora Boro, pa še tam posnamem en del. Ampak večinoma spota smo posneli pravzaprav tukaj v Sloveniji. Ne? Se premalo zavedamo, da imamo tukaj zelo, zelo lepe lokacije, s katerimi lahko pokadriraš tak, da se kar lahko približaš temu poletnemu Bora Bora feelingu. Večinoma je posneto ravno na Ptuju. In te nočne scene v enem lokalu ob Ptujskem jezeru in potem dnevne te z Cadillacom tudi ob tem jezeru z sončnim zahodom. Drugi del pa smo morali malo v tujino skočiti v Italijo na te njihove peščene plaže, kjer smo potem zvesno tudi malo kombinirali to seksi energijo, poletno, poleten feeling, morje in tako dalje, ne, da potem vse skupaj združiš. Kje si najdovesno ponorac? Ne? Seveda mnogi jo poznajo iz serije Gospod profesor, pa še z mnogih drugih. Kje sta se vidva srečala? Čist tak, tak kot je tak, ima nastal tak spontano, tak sem v bistvu na njo naletel čist spontano. V bistvu pač smo z ekipo iskali glavno igralko, nekaj smo jih našli, pa so potem neke načrte spremenili, potem pa se je čisto spontano nekako pojavila Vesna, ki pa je imela ravno prosti pač čas in ono in tisto in takoj za akcijo in za vse in smo potem nekako se takoj ujeli, takoj našli skupno energijo, tako da malo je bilo, bom rekel, jo, težko prepričati, bo tudi ve takšne kadre, pa to ravno moče, ne vem, zaradi serije ali pa kaj takega, ampak smo pol na koncu vseeno uspeli, no. No, dejstvo je, da tudi zaradi nje težko človek neha gleda ta video. Tako, ne, bom rekel, da malo dvigne lepoto tega videa spota, ne, naprav nam, ne, ampak ja, neka razmerja videa spotih mora biti nekaj za moške, nekaj ženske, pač vse se mora biti poklopiti, da potem neka celota, ki je potem, bom rekel, večini oziroma masi ljudi všeč, ne. Se veš, brez deklet pač ne gredam danes v spotih, žal. Koliko ste videli s Stefanijem narazen po letih? Po letih, mislim, da smo točno, on
sedniš, da je skoraj 20 let. Ja. Tam bo nekje 18. Mislim, skoraj bi ti bil lahko fotar, ne? Ja, če bi hiter bil, potem definitivno bi skoraj lahko že bil. Ja. No, zanimivo sodelovanje. De mi povej, Mark... Se sem rekel, Stefanijo, da si njihov četrti izgubljeni član, ko smo se našli po tolkem času. Kakšno je bilo tvoje poletje? Čist iskreno delovno. Delovno na raznih področjih, seveda tudi najbolj na glasbenem. Bolj malo sem si vzel prostega časa. No. En teden sem si edino vzel zase, da sem skočil, bom rekel, v Španijo na en kratek dopust, sicer na Fuerteventuro. Tudi tam sem pozabil recimo prebrati, da je ful vertravno, ne? Tako da sem tudi to spregledal, potem sem prišel tja pa je v bistvu to raj za surferje, ne? Kar pač odlično, ampak jaz... Ti nisi surfer. Nisem ravno surfer, ja, tako da sem pol vseeno nekak skombiniral, da je potem se išlo drugače pa bolj kot ne glasbeno, ustvarjalno, se pravi, snemanje spotov. In sedaj še potem nastopi in tako dalje, ne, tako da tu pa tam še skočimo se kaj kopa čez me, ampak to pa je to, se veš, drugače pa smo skozi nekaj pogovno, skozi se nekaj najde zadelati. Ja, krasno, to se dobro sliši, ne? Ja, do neke mere, veš, do neke mere, pač dokot lahko, pa si moraš malo vzeti čas zase, zadihati, pa reči samo malo. Imaš v načrtu mogoče kakšen dopust zdaj kasneje? Ja, definitivno, ja. Ravno zdaj v soboto šel men velik nastop na Štajerskem. Potem pa še drugega, še isto velik nastop za skupino Mi 2. Tako da to sta ena dva nastopa, katera se res moram pripraviti, da je čim aj napak, čim bolj dobro izveden šal. Potem, se pravi po drugem devetem, pa znam skočiti še kaj ali do naših sosedov ali kako tako kratek vikend pauza, ja. Da si naberem energije, potem pa dvomim, da bom kaj počival, ker mislim, da za Štefom že kaj kujem. Aha, se pravi, to ne bo enkratno sodelovanje, očitno boste s Štefom še delali skupaj. Ja, definitivno, se pravim, tako sem rekel, neka energija se je najdla oziroma nek feeling, pač, da se res razumem, tako se mi zdi, kot da ga res poznam že 20 let dejansko in dejansko smo se pač tudi oba strinjava, da brez veze samo ta projekt, pa potem vsak svoj pot, dejansko mama imava v planu, no, še kakšen komad, pa potem tudi decembra, morda, če bo vse posreči več znanih glasbenikov, kakšen decembrski komad, ta božični, samo zato pa še prehitro, da kaj več razkrijem. Ja, to bi bilo lepo, ne, ker to bi pomenilo, da se decembra spet vidimo, ne. Recimo, ja. Pa ne sam, se pravim, z raznimi tudi ostalimi, bom rekel, znanimi glasbeniki, ne bi jo zdaj mogoče našteval, bi pa mogoče v to smer kaj namignil, ja, da se nekaj projekt pripravila. Možda bi zdaj že september, ga moramo že recimo oktobra začeti delati, ja, da potem do konca novembra že redi. Ne? Tako da zna se zgodi, da se potem decembra spet vidimo. Ja. Super. Ja, hvala, ker si prišel. Čisto za konec pa en mali izziv. To sem tako čutil v želodcu, da prihaja. Pa ni nič tazga. Včeraj ga je Ivan Hudnik odlično opravil. Gre za to, da našim gledalcem seveda veliko pomeni vremenska napoved. Dobro. Je pa zanimivo, če jo slišijo, kako jo naš glasbeni gost odpoje. Odpoje? Ok. Se pravi, v glavi mora na neko melodijo in gremo Mark Zebra. Lahko si bilo katero, lahko si svojo melodijo. Tako, kar ti paše. Rime seveda ni, zato je malo težje, ampak jaz mislim, da bo šlo. Ne, včasih, jaz dobro bo nekaj ploh in neviht.
Pa pav ne bo delno jasno, se spremenljivo oblačnostjo. Nastalo bo nekaj ploht in nevih, na krasu bo pihala šipka burja. Bo rekordno notranjo sti Slovenije, vzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 29, na Primorskem do 32. Wow, ej! Ej, Mark! Ok, res, lahko bi to bilo boljše. Iskrene čestitke, ki bi ti videl, koliko so se nekateri ob tem izzivu lomili in kako si ga ti, lahko rečem, suvereno, opravu, mislim... To je zašto prva melodija. Jaz bolj rad neko melodijo svojo si zraven izmislim, zato ker na no, že obstoječe melodije so že zlogovi in nareti. Ne. Super je bilo. Če kdaj pomisliš, da bi prenehal z glasbeno kariero, imaš delo vremenarja na Golici zagotovljeno. Super, to sem dal popomnik zraven. Hvala, ker si prišel. Hvala za povabilo. Pozdravi Štefa. In seveda se veselimo tvojih novih uspešnic. Hvala. Drage gledalke, dragi gledalci, od tega trenutka je Bora Bora. Taka fletna, poletna, očem in ušesom prijazna v našem arhivu in seveda si jo lahko tudi zaželite kot glasbeno željo. Mark, ti už veselo, ne? Če kakšen pokliče pa reče, a lahko unga zebro zavrtite, ne? A lahko prvo žival v Slovenijo zavrtite, ja. Mislim, vsaki klic, vsaka takšna stvar je dobrodošla, tako da sem ful vesel, če se komu, bom rekel, moje pesmi dopadejo, pokličejo, pač zaželijo kaj takšnega, tako da ja, valjda. To je namen tega tudi, ne, ustvarjanja. Normalno. Fajn koncertiraj na teh dveh koncertih. Vse bom potrudil. Pa se vidimo. Mi pa seveda nadaljujemo z glasbo.